današnjih novicah si poglejte, kakšno je stanje v posavskih domovih za starejše. V občini Črnomelj bodo gradili kanalizacijo. V občini Ivančna Gorica je v teku več projektov. Lepo pozdravljeni. V torek smo v Sloveniji potrdili največje dnevno število okužb doslej, in sicer več kot 1500. V absolutnih številkah je na našem območju po podatkih COVID sledilnika največ aktivnih primerov v Novem mestu 172, v Krškem jih je 84, v Šentjerneju 58, v Črnomlju pa 40. Ob naraščanju števila okuženih pa v domovih za starejše opozarjajo predvsem na pomankanje kadra. Stanje smo preverili v posavskih domovih. V Trubarjevem domu upokojencev Loka pri Zidanem mostu je okužena skoraj polovica stanovalcev, približno 100, ob tem pa so še ob 31 sodelavcev. Kadrovsko je stiska tako pereča posebej iz razloga, ker gre tu pri tej številki za pretežno kadar zdravstvene nege in oskrbe. Tako da ta številka pravzaprav pomeni že blizu polovice tega kadra. To je pa tist kadar, ki dela v neposrednem stiku s stanovalci. Zaenkrat najnujnejše storitve ob nadčloveških naporih še zagotavljajo. Dobrodošla je vsaka pomoč. V ponedeljek je prišla k nam na pomoč delavka iz doma Polde Jamski iz Izlak, danes pa še en delavec iz doma starejših Krško. Obsežnejši krog testiranja bodo spet naredili konec tedna. V Brežiškem domu upokojencev pa so zadnji testi pokazali okužbo pri 43 stanovalcih. Ena od stanovalk je hospitalizirana v novomeški bolnišnici, drugi so v domu. Zaenkrat ni razloga za hospitalizacijo, poteka bolezen v glavnem pri vseh z blago simptomatiko, z nekoliko povišeno telesno temperaturo. Se bo pa seveda zdaj v naslednjih dneh pa pokazalo, v katero smer bo šlo. Okuženih je tudi 14 zaposlenih, zato so 6 sodelavcev iz enot Sevnica in Impoljca prerasporedili v Brežiškom. Pomoč je prišla tudi iz brežiške bolnišnice. Zaenkrat obvladujejo razmere, pravi Cizljeva, ki jo veseli dejstvom, da je v sevniški in impoljški enoti stanje precej boljše. Zaenkrat imamo v domu Sevnica vse zdrave, ni potrjene okužbe, tudi težav zaenkrat ni. V domu Impoljca pa smo zdaj po 10 dnevih uspeli zajeziti širjenje, tako da ostajamo pri eni zaposleni in eni stanovalki. Veseli tudi podatek, da v Krškem domu z dobrimi 200 stanovalci za zdaj uradno še niso potrdili okužbe pri varovancih, so pa prejšnji teden zabeležili primer okužbe pri zaposleni. Iz tega naslova smo kljub temu, da ni bila v službi dan prej, vzeli brise vsem trem skupinam, v katerih je ona se gibala, in vsem sodelavcem, ki so kakorkoli prišli za njo v stik. Tako je bilo vzetih 109 brisov in petkov rezultat je bil, vsi brisi so negativni. Naknadno so vzeli še nekaj brisov tistim stanovalcem, ki so imeli vročino, vendar so bili tudi ti negativni. Bodo pa jutri opravili nov krog testiranja. Kot pravijo vsi sogovorniki, zdaj ni čas za obup, pač pa akcijo, a tudi domski sodelavci so samo ljudje. V občini Črnomelj bodo povečali pokritost kanalizacijskega omrežja. Občina bo namreč za nov kanalizacijski sistem namenila skoraj 3,6 milijona evrov, od tega bo skoraj 1,6 milijona evropskih sredstev. Na projektu odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Kolpe, občina Črnomelj, so intenzivno delali zadnji 2 leti. Pripravljeno je že tudi gradbeno dovolenje. Celoten projekt je vreden 3 milijone evrov, od tega bo Evropska unija prispevala 1,6 milijona, približno malo manj kot 300 tisoč evrov bo prispevala država in ostalih 1,100 milijona občina Črnomelj. Z deli bodo začeli že prihodnje leto. Samo izvajanje se bo raztegnilo na 2 leti, leto 2021 in leto 2022 se bo izvajalo ta gradnja tega kanalizacijskega sistema, ki obsega pravzaprav 6 kilometrov kanalizacijskih vodov, torej cevi, 8 prečrpovališč. Tako bodo stopnjo priključenosti na javno kanalizacijsko omrežje povečali na 98%. Po končanem projektu bo na novo priključenih več kot 200 objektov in več kot 600 prebivalcev.
Najbolj zahteven del je kanalizacijski sistem fekalne kanalizacije okrog mestnega jedra. Tudi priprava dokumentacije je bila zelo zahtevna, kajti vedeti moramo, to je arheološko območje. Arheologi so morali že v fazi priprave dokumentacije narediti določene sondažne izkope, da so preverili, da so dovolili traso. S tem bodo rešili kanalizacijski sistem mestnega jedra, na to pa še olepšali središče Črnomlja. Pravzaprav smo z določenimi aktivnostmi počakali ravno zaradi tega, da najprej postavimo kanalizacijo in potem verjetno po tej trasi bomo lahko neovirano postavili pa eno lepo sprehajalno pot okrog mestnega jedra, kar je, mislim, da pravzaprav si želimo vsi črnomalci oziroma vsi občani, kajti to bo en drugačen pogled na naše mestno jedro, ki je z te plati od vode gor še dodatno čaroben in lep. Na področju kanalizacijskega opremljanja sicer dela še ne bo zmanjkalo. Nadaljujemo z idejno zasnovo za kanalizacijski sistem Dobliče oziroma sploh tiste doline habitata, zaščite habitata Črnega močerila. To mislim tudi, da nam gre kar dobro, da projekt smo resnično pognali, tako da računamo tudi tu na bližnji prihodnosti na kakšne zelo pozitivne novice. Sredstva kohezijskega sklada za odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Kolpe je pred kratkim prejela tudi občina Metlika. Kljub epidemiji projekti občini Ivančna Gorica za zdaj potekajo po načrtih, pravi tamkajšnji župan Dušan Strnad. Največji, približno 3 milijone evrov vreden projekt, je ureditev hiše Kranjske čebele v Višnji Gori, ki ga morajo dokončati do junija prihodnje leto. V teku pa je tudi več drugih naložb. Naložbeno življenje v občini je pestro, na gradbiščih pa zato živahno, pravi župan. V Ivančni Gorici, na primer, gradijo krožišče in avtobusno postajo. Asfaltiranje poteka po občini, gradna kanalizacija v stični, skratka, gradbišča so kar živahna. V Deči vasi urejamo komunalne parcele oziroma stanovanske parcele, komunalno urejamo, kjer bo moč zidati te parcele kupiti in zidati hiše. Med epidemijo, ko so osebni stiki precej omejeni, za nekatere pouk in delo potekata nadaljavo in prvič v zgodovini države velja celo policijska ura, še kako do izraza pride pomen širokopasovnega omrežja. In tega se zavedajo tudi v Ivanški občini in, kot pravi župan, omrežje gradijo kar trije ponudniki. Tako da računamo, da bo res priključek prišel do vsakega gospodinstva. Projekt Rune je začel z delom tudi v občini Ivančna Gorica. Telekom in T2 sta pa že prej želani začela z opremljanjem večjih naselij. Pripravili so tudi 12 Wi-Fi točk v krajevnih središčih, na katerih je dostop do interneta brezplačan. Na občini sicer veliko energije posvečajo tudi pripravi projektov, s katerimi želijo kandidirati na sredstva iz skladov za okrevanje po epidemiji. Smo tik pred pridobitvijo gradbenega dovoljenja za kulturno-upravni center. Intenzivno pripravljamo projekt za gradno vrtcev v Šentvidu pri Stični, za Ivanško obvoznico z nadvozom. Skratka, naslednje leto in leto 2022 bo, kar se investicij tiče, če bo vse tako, kot je treba, v Ivančni Gorici res pestro. Prihodnje leto bo Ivančna Gorica sicer tudi v znamenju 140-letnice smrti pisatelja Josipa Jučiča. Ministrstvo za kulturo je objavilo javni natečaj za grafično podobo ob obeležitvi Jučičevega leta. Rok za prijavo je 16. november. V Krški občini od leta 2010 energetsko obnavljajo večstanovanske stavbe, s katerimi upravlja družba Rudar Senovo. Prvo so obnovili stavbo na Cankarjevi ulici 1, v naslednjih letih so nadaljevali z obnovami na drugih lokacijah v Krškem, zatem pa so prišle na vrsto še večstanovanske stavbe v Brestanici in na Senovem. V 10 letih so tako prenovili 65 več stanovanjskih stavb v skupni vrednosti 4,7 milijona evrov, od tega je bilo 870 tisočakov iz ekosklada. Poleg energetske sanacije toplotnega oboda je obnova v večini primerov vsebovala še energetska sanacija podstrešja, izolacija podstrešja, izolacija kleti ter hidravlično izboljšava oziroma hidravlično uravnovešenje toplovodnih sistemov v posameznih objektih. V občini so zdaj še redki več stanovanjski objekti brez toplotne izolacije fasade.
Nekaj jih je sicer še na Senovem, kjer pa so že v pripravi postopki za toplotno izolacijo. Pri tovrstni obnovi je sicer potrebno 75-odstotno soglasje etažnih lastnikov. Skoraj vsi objekti so energetsko sanacijo izvedli s pomočjo kredita na rezervni sklad. Za kredit na rezervni sklad je pa potrebno soglasje vseh etažnih lastnikov. In v te projekte so pravzaprav vedno potem vključeni vsi etažni lastniki. Seveda, ko je enkrat celoten projekt stekel in so videli pač prav sosedje, da so objekti energetsko manj potratni, po drugi strani so lepši, so se tudi drugi odločili za to, da se te objekti obnovijo. Rudar Senova upravlja tudi kotlovnice. In če so v kurilni sezoni 2010-2011 v 23 kotlovnicah porabili 1.667.000 kubičnih metrov zemeljskega plina, so v lanski sezoni, ko so upravljali 36 kotlovnic, torej več kot tretjino več kot pred 10 leti, pa je bila poraba zemeljskega plina za skoraj tretjino nižja. Na današnji 21. oktober obeležujemo svetovni dan jabolk, ki so za marsikoga nepogrešljiv del vsakdanjega jedilnika. Za slovenskimi sadjarji so zadnje leta izredno nepredvidljiva in težka. Letošnja spomladanska pozeba je zadnji ziv, s katerim so se morali soočiti. Kot pravi prvi mož Evro Sada, ki je vodilni slovenski pridelovalec sadja Boštjan Kozole, je pozeba največjo škodo naredila pri koščičarjih. Tu pri nas, kjer smo imeli prvič rušovani sistem, smo pridelek dobesedno 100% zaščitili, tako da na koncu, ko potegnemo črto, tako pri nas v skupini Eurosad, kot nekje v Sloveniji, se ocenjuje, da je izpad pri jablanah nekje tretjinski v poprečju. Kaj bi se zgodilo, če ne bi oroševali? Najbolj enostaven primer je tule, samo preko Save imamo 20 hektarjev posadovnjaka v Židovinku, kjer je pozeba preko 90%. Tu pa govorimo o skoraj normalnem predelku, pa tako rekoč normalnem predelku in to je najbolj nazoren primer, kako je ta zaščita učinkovita. Za uspešno pridelavo sadja, neodvisno od vremenske negotovosti in sta poleg oroševanja pomembna še protitočna zaščita in namakanje. A nimajo vsi možnosti oroševanja, izpostavlja sadjar Toni Kuršič iz Arnovega sela. Oroševanje pa žal v teh pogojih, tako glede na konfiguracijo, kot ste videli, je to izredno hribovit teren, praktično še na meji obvladljivega. To drugo pa tudi količine vode bi mogle biti neprimerljivo večje. Se pa obetamo v eni srednjeročni prihodnosti, da bi lahko koristili vodo iz savskih zajetij. Lani so na trg prodrli z novo sorto jabolk Bonitam, ki jo je trg zelo dobro sprejel, pravi Kuršič. A tu je nov izziv, povezan s COVID-19. Zaradi omejitve gibanj je prodaja na dvorišču veliko slabša, oziroma jo skoraj ni, ker ljudje tu okolic, čisto okoliški ljudje, imajo v glavnem vsak neki sadja doma, medtem tisti, ki so pa prihajali iz drugih območij, te pa ne prihajajo. Prav tako so odpadli vsi jesenski sejmi in pa tudi obisk nekaterih tržnic je manjši. Je pa kakovost letošnjega pridelka visoka, kar obeta solidno prodajno sezono, pravi direktor Eurosada, ki ima na ravni skupine približno 500 hektarov sadovnjakov. Smo v obdobju koronavirusa, ko je odpornost posameznikov izjemno pomembna in če kaj je tu sadje in še posebej jabolko tisto, ki temu izjemno pripomore. Jablana je najpomembnejša sadna vrsta pri nas, saj približno 2/3 vsega pridelanega sadja v Sloveniji predstavljajo prav jabolka. Na svetu obstaja več kot 7000 vrst jabolk, tako da lahko vsak najde tistega, ki mu najbolj ustreza. Pa ne na drugem koncu sveta, ampak v domačih sadovnjakih. Preživite lep večer in nasvidenje znova jutri.